Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Ta trenutek sem v Mariborskem parku, kjer je ta zelo glasen in zdaj obrezan redek školjkolistnati hrast, ki buri duhove še vedno, predvsem v stroki, ampak bili smo tukaj, ko je vse skupaj šele nastajalo, zdaj končni izdelek je in zdaj tudi primeren čas za to, da seveda o tem tudi spregovorimo. Par besed z mano je predstavnik rezbarjev iz Makol, gospod Čelofiga. Gospod Čelofiga, dober dan. Kak ste rekli? Se ste izmakali iz društva rezbarjev. Naj vas popravim, jaz sem iz prestolnice slovenske rezbarije. Izmakol. Ne bizvo je, vete kaj je to? To je fakulteta, bi tam mogla biti. Za rezbarje. Za rezbarje, ja. Tak smo tam znani mi. No super, sem vesel za vas. Skratka, vi ste zdaj naredili oziroma dokončali to delo, ne? Ja, ni bilo lahko, ker nekaj truda smo vložili noti in zdaj, jaz moram povedati, mi smo res izredno ponosni na ta dosežek. Poglejte, no, to je naravno čudovito, jaz nimam več besed, no, ker to, da bi se človek zjokal. No, čeprav se pravim, stroka pa je malo drugačnega mnenja, akademski kipari, slikari drugače menijo. Pa dobro, drugače pustite menijo, vi stroko pa akademske, pa to jaz se tudi v njihove stvari notne vpikujem, ne. Recimo, pa v njihova olja, kaj oni rišejo, pa ne vem, če smo zdaj pri kipih. Imaš kup pleha, pa piše gor lačna ovca, pa lahko en teden odbuliš, pa absolutno nič ne vidiš. Pa jaz tudi zdaj ne govorim okoli. Ne? Čujte, ne na zadnje, mi smo predstavniki tako imenovane realne umetnosti. Realne umetnosti? Ja, mora odražati. Malo se maknite tu. Ja, pardon, gospod, dober dan. Ja, dobro, ste prišli pogledat, ne? Malo, daj tebe spet. Malo daj tebe, ker ne vem, kam bo padlo, ker je vlažno. Kaj pa delate, če smem vprašati? Poseg, požago bom to, ne? Samo malo. Vi ste tudi rezbar? Sem neke vrste, ja, rezbar. Samo dam spodi, galoso. Naš torban bo napisal Joža 2009, zdaj, če je to neka vrsta umetnost. Samo malo, zdaj damo se nekaj razjasniti. To je umetniški dosežek, to je forma viva neke vrste. Kaj je to? Forma viva, se temu tudi reče. Forma viva, se temu reče, pa kaj ste vi blesali, kaj? Pa kaka forma viva? Pa kaj ti vidiš, to ti stvorko mi, ne, veverica, toko gor bil kaka forma viva, veverica v sedmem mesecu. Z lampom. No, ko smo glih pri veverici, jaz moram priznati, to sem jaz delal ena velika grča. Tu tako smo mogli okoliti malo. Prva zamisel je bila, da bi želod tu naredili, samo smo pol ugotovili, da bi izgledalo kot kenguru. Tako smo se pač odločili za malo bolj debeluška. Čujte, pa kaj je to neka neslana šala, ali kaj? Pa kaka ve? Pa to je kenguru s košatim repom, je to? Res, to je kenguru. Pa kaj ste vi blesali, kaj? Pa to ne more tu v parku, da maknite se. Ste po naročilu župana tu, če smem vprašati? Županu je tak nerodno, ker kam se on spustil, vse to danes ne možno benemo zahupati. Ne more šest frajlaufer obriti z halo stupa harat po parku, pa živi hrast odred, pa ameriške orle dela tu. Pa kaj ste vi blesavi, ali kaj? Sedaj mi nismo komanči, apači, ali kaj smo tu? Pa gledajte to parku. To tem spominja, ja. A ne se zajebava, čujte, to sodi, ne vem kam, požago bom to pa. Kdo je frajlaufer? Čujte, mi smo iz fakultete, iz Makol. Kake fakultete ste vi? Kake fakultete? Pa dobro, obrnite se gor, pogledajte to sovo uharico, no lepo vas prosim, to zvečer priješ, ko se malo slabše vidi, samo še manjka. Tako da je živo. To je sova uharica tu gore. Ja, to je sova uharica. Če je to sova uharica, sem jaz pahor, res pa sem zdaj slekel, pa tudi mali ribnik tu malo žabico potegnil, pa kaj ste vi blesali, makni sekem, ne vžgal bom. Torej, dragi dame in gospodje, ko slišite. Mečani, no pa ne, da neko policijo poklici, ne, ali redare mesne. Makno, pa ne, pa slednjič, ne, zavite, da ste se ljubljenica, pa vendar mar se komu smrdi. Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki.